Dober večer in prijeten pozdrav vam želimo, spoštovane gledalke in gledalci. Dobrodošli v oddaji Dobro je vedeti. Približuje se vsakoletni festival oziroma praznik učenja, tako imenovani Vseslovenski teden vseživljenjskega učenja. Ta poteka vsako leto v maju. Vem, da ga Zasavčani že dobro poznajo in nekateri že tudi nestrpno pričakujejo. Zato je danes v gosteh pisana druščina. Iz Zasavske ljudske univerze prihajata Polona Trebušak in Valentina Uran. V vlogi organizatorja prireditev, Vesna Jesih iz Delavskega doma Trbovlje kot sodelujoča partnerja v tednu vseživljenjskega učenja in udeleženka Darja Smrkolj, nagrajenka ACS-a in letošnja dobitnica državnega priznanja za promocijo učenja in znanja odraslih. V prvem delu današnje oddaje Dobro je vedeti z veseljem v studiu pozdravljam Valentino Uran in Vesno Jesih. Kaj je teden vseživljenjskega učenja? Nam ga lahko na kratko predstavite? Ja, teden vseživljenjskega učenja je nekakšen vseslovenski festival učenja, katerega namen je promocija učenja v bistvu za vse generacije, za vse vloge, ki jih ljudje pravzaprav v življenju prevzemamo, tako na poklicnem kot na osebnem nivoju. Se pravi, gre za spodbujanje, za promocijo učenja. Kaj pa bi lahko rekli o vseživljenjskem učenju? Zakaj je tako pomembno? Ali se res nehamo učiti, ko končamo šolo? Ste se vi nehali učiti, ko ste končali šolo? Nikakor ne. Ja, veliko ljudi pravzaprav verjame, da s tem, ko zaključijo šolo, ko pridobijo eno spričevalo, da je za njih učenje pravzaprav zaključeno. Ampak temu ni tako, ker učimo se pravzaprav vsak dan, v vsakem trenutku. Učenje je lahko formalno, šolsko, lahko je pa tudi neformalno, v bistvu več je tega neformalnega učenja. Lahko je tudi neformalno učenje, oziroma bom rekla priložnostno učenje, ko se učimo, ne vem, v pogovoru s prijateljem, ob gledanju televizije, filma, ob branju časopisov. Tako da učenje pravzaprav nas srečuje na vsakem koraku. Učenje na drugi strani seveda je, bom rekla, ključnega pomena za vsakega posameznika, za njegovo osebno poklicno rast, dokazano izboljšuje kakovost življenja, podaljšuje tudi življenjsko dobo in zato je za vse tako zelo pomembno. Teden vseživljenjskega učenja bo zelo pester. Pripravili boste ogromno dogodkov. Kdo pa se jih pravzaprav udeležuje? Teh dogodkov se udeležujejo občani Zasavja, torej iz zelo različnih, bom rekla, okolij, zelo različnih ciljnih skupin, od najmlajših do najstarejših, tudi prireditve, ki jih pač ponujamo skupaj z našimi organizatorji oziroma izvajalci, so namenjene različnim ciljnim skupinam. Tako da se pravi, vsak lahko najde v tem naboru dogodkov nekaj, kar bo, bom rekla, potrkalo na njegovo radovednost, tako da lahko najde nek dogodek, ki je primeren zanj. Vsi dogodki so brezplačni, tako da so dostopni pravzaprav vsem. Letos ste za teden vseživljenjskega učenja pripravili tako zanimivo formulo. Po temah se bodo zvrstili dogodki po tematskih dnevih. Pa bi mogoče malo predstavili idejo in med katerimi vsebinami bodo občani, udeleženci lahko izbirali. Ja, zdaj Andragoški center pravzaprav vsako leto za teden vseživljenjskega učenja določi neko vodilno temo. Običajno je to tema povezana z Evropskim letom. Potem pa določijo tudi neke skupne akcije, rečemo, ki običajno so povezane z nekimi aktualnimi temami, ki so tisto leto ali pa tisti hip aktualne. Tudi letos je nekih teh 8 tem. Mi smo se odločili, da bomo tudi mogoče zato, da se udeleženci lažje najdejo, oziroma ti naši, bom rekla, obiskovalci dogodkov, da bomo poskušali vse naše dogodke razvrstiti med te teme in jih bomo tudi na takšen način poskušali pač promovirati. Tako da, ne vem, če nekoga zanima ena tema, bo pač pogledal, kaj iz tistega področja je na koledarju. Zdaj, te teme so različne. Ena tema, recimo, je učenje je dobra novica. To je taka zelo splošna tema, kamor smo dali
vse povezano nekje nasplošno z učenjem, tudi različne računalniške delavnice so tukaj noter. Potem učenje in kultura z roko v roki, tudi zelo pomembna in tudi, bom rekla, zelo zastopana tema. Tukaj so različne prireditve povezane s kulturo, predvsem, bom rekla, z ljubiteljsko kulturo tudi. Potem pa tudi različne ustvarjalne delavnice ali pa na drugi strani smo noter dali tudi dogodke, ki so tako povezane s kulturo v tem najširšem pomenu besede, se pravi jeziki, spoznavanje tujih kultur in podobno. Potem seveda ena od tem je tudi parada učenja, o kateri bo kasneje več govora. Potem je Gremo mi zeleno, tema povezana z varovanjem okolja, se pravi trajnostnim razvojem. Potem je en dan starejših, ima naslov Čili, zdravi, informirani in dejavni, namenjen starejšim. V bistvu večinoma so to dogodki, s katerimi bomo šli v domove starejših, z učenjem do zdravja, spet za tiste, ki jih zanima varovanje zdravja oziroma kako si izboljšati zdravje, kako zdravo živeti. Dan prostovoljstva, se pravi tudi tukaj sta dva dogodka, humanitarni tek in ena krvodajalska akcija in pa planinstvo kot način življenja. Teh dveh zadnjih je nekoliko manj dogodkov, ampak vendarle sta zastopana. Večkrat smo že slišali, da imate različne partnerje. Prav je, da damo besedo tudi njim. Z nami je Vesna Jesih iz Delavskega doma Trbovlje in Društva Trbovlje Novo medijsko mesto, ki sodeluje na tednu vseživljenjskega učenja. Kaj vam pomeni to vrstno sodelovanje? Ja, sodelovanje z Zasavsko ljudsko univerzo v bistvu poteka že kar vrsto let. Vsako leto sodelujemo v tednu vseživljenjskega učenja, pomagamo tudi oziroma aktivno sodelujemo pri paradi učenja. No, lansko leto pa smo bili tudi soorganizator vseslovenskega nacionalnega odprtja tedna vseživljenjskega učenja, ki je potekal pri nas v Delavskem domu Trbovlje. Prireditev je bila zelo odmevna, gostje so prišli v bistvu iz cele Slovenije in so bili z izvedbo vse zadovoljni. No in ne nazadnje smo Zasavsko ljudsko univerzo tudi v istih prostorih. V naših prostorih deluje tudi večgeneracijski center Zasavje, tako da nasplošno dobro sodelujemo. Pomagamo tudi, kar se tiče promocije dogodkov Zasavske ljudske univerze, pač po naših kanalih. In smo pa v tematskem sklopu učenje in kultura z roko v roki. Večkrat slišimo o novomedijskih vsebinah, pa me zanima, zakaj gre v tem primeru. Ja, v Delavskem domu Trbovlje se že kar po mojem desetletje ukvarjamo z novomedijskimi vsebinami, kar na kratko lahko povzamemo z dvema besedama, in sicer humanizacija tehnologije. Se pravi, gre za povezovanje na eni strani z gospodarstvom, na drugi strani z umetnostjo in pa v bistvu pa stremimo k tem, da vse te nove tehnologije ne bi povzročale odtujevanja med ljudmi, ampak da bi nas približale. Se pravi, da se ne bi bali teh novih tehnologij, ampak da bi nam bile v pomoč in predvsem in tudi za namene učenja in izobraževanja. Seveda pa ne moremo mimo četrtega dritla, bi lahko povedali še kaj o tem? Ja, seveda, z veseljem. No, v četrtem dritlu smo od lanskega junija, ko smo ga odprli, gostili že, lahko rečem, kar na tisoče obiskovalcev. Iz vseh koncev Slovenije so bile organizirane skupine, pa lahko se pa tudi pohvalimo, da smo v bistvu imeli že goste iz vseh celin sveta, posamične. V četrtem dritlu združujemo to našo zgodovino, to našo bogato dediščino rudarsko s temi novimi tehnologijami. Se pravi, da skozi nek tak novodoben način prikazujemo teh 220 let rudarjenja, 220 let tistega, kar nas je v bistvu pri nas naredilo nas, Zasavčane. In tudi na paradi učenja, se pravi 16. maja, bomo imeli odprta vrata, se pravi ob 10. uri bo voden organiziran ogled naše zbirke v četrtem dritlu, tako da vabljeni, da se na naše kontakte naročite za ogled. Prvi del pogovora pa bomo sklenili še enkrat z informacijami, ki bodo zanimive za naše gledalke in gledalce. Kdaj in kje bodo potekale prireditve, o katerih smo govorili? Torej, teden vseživljenjskega učenja se začne uradno 11. maja z nacionalnim odprtjem v Šmarju pri Jelšah.
O tem bo več kasneje povedala Polona Trebušak. Je pa to zagotovo letos za nas zopet poseben dogodek. Zdaj, osrednji teden vseživljenjskega učenja bo trajal do 20. maja. Se pravi, v tem času bo največ prireditev, ker pa je prireditev enostavno preveč, da bi jih strpali v teh 9-10 dni, se potem teden vseživljenjskega učenja še vedno nadaljuje. Mi temu rečemo razširjeni termin, ki traja do konca junija. Tako da nekje v drugi polovici maja še vedno kar veliko dogodkov, potem pa počasi v juniju še tudi nekaj in do konca junija pač končamo. Zdaj, mi smo letos privabili v ta teden vseživljenjskega učenja skoraj 50 partnerjev, se pravi partnerskih organizacij. To so lahko podjetja, izobraževalne ustanove, druge ustanove, društva ali pa posamezniki, ki sodelujejo tako, da pač ponujajo neke brezplačne izobraževalne vsebine, dogodke, delavnice, predavanja, karkoli. In skupaj bomo ponudili preko 100 dogodkov, tako da tega bo res veliko. Zdaj, mogoče še to, kje se najdejo informacije. Mi vsako leto natisnemo en koledarček dogodkov. V tem koledarčku tiskanem je večina dogodkov, ne pa čisto vsi. Ta koledarček se te dni že distribuira, morda so ga gledalci že našli v svojem nabiralniku, če ne, potem je dostopen na kakšnih javnih mestih, dostopen je pri nas, pri vseh partnerskih ustanovah, se pravi tistih, ki sodelujejo v TVU. Potem pa seveda vsi dogodki so zabeleženi v spletnem koledarju na spletni strani Andragoškega centra Slovenije. In tam torej je nek spletni koledarček z iskalnikom, kjer se da najti dogodke, ki se izvajajo v Zasavju, pa tudi sicer po celi Sloveniji. Zdaj, seveda, teden vseživljenjskega učenja pa je, tako bom rekla, predstavljen tudi na naši spletni strani Zasavske ljudske univerze, www.zlu.si. Tako da. Res ste pripravili zanimiv in pester program. Osrednji dogodek letošnjega tedna vseživljenjskega učenja pa bo Parada učenja. Vroča tema je letošnja nagrajenka tedna vseživljenjskega učenja, ki prihaja iz naših krajev, Darja, in pa seveda tudi ambasadorji vseživljenjskega učenja. Več o tem pa v drugem delu oddaje. Obema se lepo zahvaljujem, ker sta prišli v naš studio in vam želim uspešno izvedbo vseh dogodkov. Hvala. Hvala. Pred nami pa še drugi del oddaje, v katerem bomo gostili Polono Trebušak iz Zasavske ljudske univerze in Darjo Smrkolj, prejemnico državnega priznanja. Ostanite z nami. Postanite z nami vidni tudi vi. Oglaševanje na ETV. 03 56 57 150. Vam plevel povzroča glavobole? Ne veste, kako bi uredili gredice? Pomaga vam lahko zastirka iz EVJ, izdelana iz slovenskega lesa in pakirana v vrečah različnih dimenzij. Ker imam rada urejen vrt in okolico, si vedno pomagam za zastirko iz podjetja EVJ. Oglasite se v EVJ centru. Spet ni več pametnega po televiziji. Jaz porabim hitrejši internet, ker tale toliko počas loada. Dragi, spet ne dela telefon, jaz ga porabim. Ok, pa najbolj, da naročimo enega EVJ trojčka, ne? Bo kar takoj poklical. EVJ trojček, najboljša izbira za vso družino. Internet, televizija in telefonija na enem mestu. EVJ, z vami že več kot 50 let. V drugem delu današnje oddaje Dobro je vedeti pa v studiu z veseljem pozdravljam Polono Trebušak iz Zasavske ljudske univerze in Darjo Smrkolj. Lep pozdrav. Teden vseživljenjskega učenja, ki smo ga omenjali že v prvem delu oddaje, je vseslovenski dogodek in vsako leto se uradno začne z nacionalnim odprtjem, na katerem podelijo tudi priznanja za najboljše učeče se posameznike. Zasavje ima letos nagrajenko, smo slišali. Ja, res je, zopet.
imamo nagrajenko Darjo. Darja je naša udeleženka večgeneracijskega centra in res sem vesela, da je dobitnica tega priznanja, da je danes naša gostja, tako da bo to prestižno nagrado prijela 11. maja v Šmarjah pri Jelšah. Mi smo kar nekaj let, se pravi Zasavska ljudska univerza, smo kar nekaj let pisali te vloge, pa nikoli nam ni uspelo dobiti kakšne nagrade in ko smo že skoraj obupali, se nam je zgodila Darjina zgodba in tako da sem zelo vesela, da nam je to skupaj uspelo. Mogoče še to, no, odkar je zdaj pač ta nagrada, bom rekla, v javnosti, je Darja postala prava medijska zvezda. Začeli se je pa tukaj na tej vaši televiziji ETV. Bili smo leta 2015, ko smo prvič prišli skupaj v studio in od takrat gre zdaj samo še pot navzgor. Darja, prijeli boste državno priznanje. Povejte mi, kaj vam pomeni učenje? Po učenju mi pomeni zelo veliko, ker s tem, ko se učim, osebno rastem, bolj samozavestna ratujem, postajam in tako rada bi se, zdaj bi rada vse nadoknadila, kot v osnovni šoli nisem bila lih preveč pridna učenka, tudi nisem bila tako vesela do učenja, zdaj bi pa rada čisto popolnoma vse nadoknadila, pa mi primanjkuje časa. Kam vse pa ste v zadnjih letih hodili? Ja, začelo se je pred 5 letom, sem začela na računalniški tečaj hoditi in to še sama ne bi najprej šla, če me ne bi prijateljica in sodelavka povedala, da je na Zasavski ljudski univerzi, da se bo začel začetni tečaj računalništva, tako da me je tudi kar sama prijavila in takrat se je začel. Potem je bila angleščina, nemščina, ruščina, celo na ruščino sem hodila, tako da sem lahko vesela, da sem se naučila brati rusko cirilico in pisati. Na katero znanje ste najbolj ponosni? Kaj vse ste se naučili, če malo povzameva? Ja, najbolj sem ponosna na računalniški tečaj, recimo. To sem se največ naučila, ker pred leti sem prebrala en roman, knjigo, in tam je opisala, takrat, če jaz nisem znala, ne nič ko delati, in je pisala tam ena oseba, kako je bila ponosna, ko se je naučila elektronsko pošto poslati. In jaz sem pa zdaj tako ponosna, da ne znam samo pošto poslati, ampak da znam tudi slikce dati in še marsikaj več znam, no, veliko. In tudi tako na Facebook smo se tudi prijavili in tam sem zelo aktivna, tako da sem kar malo preveč gor, no, tako bi rekla. Ja, no, pa tudi vse mislim, računalništvo mi res, se mi zdi, da sem najbolj pri računalništvu, najbolj pridobila, no. In tudi po jezike, angleščino zdaj tudi že osnovno se lahko sporazumevam, tudi nemščino, no, ruščino pa nažalost nimamo več, ampak sem pa ponosna, da sem se naučila cirilico, no. Osrednji dogodek letošnjega tedna vseživljenjskega učenja bo Parada učenja. Za kak dogodek pravzaprav gre? Parada učenja je v bistvu dan učečih se skupnosti, nek vseslovenski festival, na katerem potem na isti dan po celi Sloveniji v 16 slovenskih krajih potekajo te prireditve. Se pravi, letos bodo med njimi tudi Trbovlje. Tako bom rekla, lansko leto smo skupaj z Delavskim domom imeli, bom rekla, dobro prakso sodelovanja pri odprtju tedna vseživljenjskega učenja in smo rekli, dajmo to dobro zgodbo ponoviti, tako da smo se odločili za soorganizatorstvo in izvedbo Parade učenja. Smo pa nekako tako delovali v smeri, da bosta rdeča nit tega dogodka, tega festivala, vseživljenjsko učenje, medgeneracijsko sodelovanje v povezavi s novo medijsko kulturo, pri kateri Delavski dom, bom rekla, orje ledino. In ta prireditev, že večkrat povedano, bo v sredo 16. maja dopoldne od 9 do 12 pred Delavskim domom, se pravi, bomo zunaj. Če bi se pa slučajno zgodilo slabo vreme, se pa potem dogajanje preseli v spodnjo in zgornjo avlo Delavskega doma. Splošno sliko imamo, kaj se bo dogajalo, mogoče še kakšna podrobna skrivnost, ki jo lahko izdate, kaj se bo še dogajalo. Ja, veliko, se pravi, celo dopoldne. Razdelili smo festival nekje na 3 dele, se pravi, en del je dogajanje na odru, potem so ta stojnice, sejemski del in pa potem spremljevalne dejavnosti. Bo glasbeno, kulturno, kulinarično obarvan, nastopali bojo, bom rekla, različni izvajalci, vse generacije, se pravi, od najmlajših, vrtičkarjev, osnovnošolcev do starejših. Letos se nam prvič pridružujejo učenci osnovne šole Slavka Gruma, potem varovanci Zasavskega VDC-ja, tako da smo veseli, da smo jih uspeli animirati za ta dogodek.
Obiskovalci, gledalci bodo lahko zaplesali ob zumbi, potem uživali ob argentinskem tangu, harmoniki našega ambasadorja Jureta Torija, humornih dramskih igrah učencev. Pa še ena stvar, na katero smo tudi ponosni, ponovno pride v Trbovlje, reper Zlatko, Zlatan Čordić. On je lani na odru Delavskega doma prijel enako priznanje, ki jo bo letos dobila Darja, tako da se je odzval našemu povabilu in bo z veseljem odrepal pesem ali dve skupaj z učenci osnovne šole Tončke Čeč. Seveda potem dogajanje na odru, Darja bo predstavila svojo zgodbo, potem še drugi naš ambasador Denis Šketako iz Hrastnika bo tudi podal nek svoj pogled skozi oči športnika in prostovoljca. Tako da to je ta prvi del stojnice. Imamo pa kar, mislim, da je 50 sodelujočih zavodov, šol, ustanov, društev, na katerih bojo lahko potem predstavljali svoje dejavnosti. Se pravi, ne v smislu samo stojnica kot stojnica, ampak da se bo res aktivno dogajalo na teh stojnicah. Potem ta tretji del, spremljevalni del, smo pa za otroke, se pravi za prvošolce in pa vrtičkarje, skupaj z lutkovno skupino Lučko pripravili igrico, se pravi predstavo Veselo potovanje, ki bo ekološko obarvana, tako da to je nekako naše darilo najmlajšim ob tednu vseživljenjskega učenja. V predavalnici Delavskega doma pa še potem tudi delavnica Zavoda za zaposlovanje, kjer bojo pač govorili o prednostih starejših na trgu dela. Še eno stvar, da ne pozabim, tisto, kar bo morda najbolj vidno na zunaj, za Delavskim domom, se pravi med Delavskim domom in pa parkiriščem godbenega doma, se bodo predstavili gasilci s svojim gasilskim vozilom, potem komunala s svojim pralno-smetarskim vozilom, reševalec, se pravi rešilec po domače povedano in pa policist na motorju, tako da bodo lahko obiskovalci, otroci, osnovnošolci imeli priložnost ta vozila si pogledati malo bolj od blizu. Omenili ste tudi ambasadorje, to so tako imenovani ambasadorji učenja. Zakaj ste jih povabili k sodelovanju in kdo pravzaprav so? Dva ste že omenili. Ja. Ljudje imamo radi zgodbe, radi imamo dobre, pozitivne zgodbe in eno izmed naših, bom rekla, poslanstev, usmeritev je tudi, da pač širimo prvič kulturo vseživljenjskega učenja in tudi te dobre zgodbe, primere uspešnih zgodb, kot je recimo Darjina, tudi med ljudi. In smo prišli na idejo, da bi nam lahko morda pri tem pomagali tudi eni znani Zasavci. Naredili smo nek kratek, bom rekla, brainstorming, malo pogledali, kaj imamo v okolju. In tako smo prišli do nabora 5 zasavskih ambasadorjev vseživljenjskega učenja in to so postali Darja Smrkolj iz Zagorja, potem Denis Šketako iz Hrastnika, iz Trbovelj gospa Jasna Gabrič, županja mesta Trbovlje, kuharski mojster Lojze Čop in pa Jure Tori, virtuos na harmoniki, tako da smo nekako poskušali pokriti vse 3 zasavske občine in tudi različne vsebine, različne profile teh ljudi. Prvo srečanje smo imeli konec marca na Podkumu in je že kar taka posebna energija stekla med nami in smo se že kar dogovorili za akcijo, za sodelovanje, tako da prvo sodelovanje bo že na paradi učenja in potem tudi v sklopu vseživljenjskega učenja. Darja in Jure bosta v domu popestrila dan dopoldne varovancem Doma starejših iz Lake. Potem z Lojzijem se pa tudi že pogovarjamo za izvedbo kuharskih delavnic v sklopu večgeneracijskega centra, tako da smo šli kar takoj v akcijo. Darja, slišali smo, da boste z Juretom Torijem sodelovali. Nam lahko izdate kakšno skrivnost? Ja, z Juretom Torijem smo se že zmenili, ne. On bo igral na harmoniko, jaz bom vmes recitirala, ne. In mislim, da bo s tem zelo lepo naredila za oskrbovance in jim bo malo popestrila dan in tisti dolgčas njihov in tako naprej, ne. Tako mislim, in tudi nekaj dobrega bo naredila, ne. Tako da res mislim, da bo zelo lepo. No. In ste tudi vabljeni 14. od 11. do 12. ure. Mogoče povemo še, kaj se bo na paradi učenja dogajalo na stojnicah. Omenili ste, koliko partnerjev ste privabili, zavidanja vredna številka je, kaj se bo dogajalo tam. Ja, 50 partnerjev, skoraj 25 stojnic, tako da res vsega skoraj ne moremo našteti. Mogoče izpostavim tiste najbolj pomembne, se pravi, obiskovalci bodo imeli možnost pogledati recimo v navidezno resničnost, to je Delavski dom Trbovlje, potem prikaz klekljanja, zdravilnih rastlin, zelišč, potem iz Srednje tehniške šole Trbovlje bojo učenci predstavili tehniko, robotiko, predstavitev zgodbe rok in krajev, se pravi rokodelstva, slikanje na steklo,
prikaz uporabe defibrilatorja, prva pomoč za najmlajše, to bo imel Rdeči križ Trbovlje, merjenje sladkorja, potem družba Zeos iz Ljubljane bo predstavila fotostojnico in potem kako preko sobnega kolesa lahko narediš elektriko, tako da je to taka zanimiva zadeva. Zdi se mi pa, da bo najbolj oblegana stojnica, kjer bo slasten funšterc, tega bojo pekli učenci iz osnovne šole Ivana Cankarja in pa potem na naši stojnici, se pravi na Ljudski univerzi, slastne balkanske dobrote, ki jih bo pripravile udeleženke študijskega krožka in pa tako, kot smo leta 2015 ponudili tradicionalno knapovsko belo kavo, jo bomo tudi zdaj, tako da jaz računam, da bo tukaj najbolj gneča. Morda izpostavim še eno zadevo, se pravi, Zasavska ljudska univerza bo imela eno stojnico kot Ljudska univerza, potem na drugi stojnici bomo pa predstavili naš paradni projekt, Večgeneracijski center Zasavje, in sicer preko EU projekta Moj projekt, in tam bodo pa lahko potem udeleženci imeli možnost izdelovati broške iz filca, potem narediti svojo priponko, beč, po domače rečeno, prikaz slikanja na ulici bo tudi, obiskovalci bo lahko zavrteli kolo sreče, nagradna igra bo potekala, tako da bo kar, se mi zdi, kar res pestro dogajanje in vsak si lahko najde nekaj zase, tisto, kar ga veseli oziroma zanima. Je pa pomemben podatek tudi ta, da so vse prireditve v okviru tedna vseživljenjskega učenja brezplačne. Ja, res je. Tako, v tednu vseživljenjskega učenja, na paradi učenja so aktivnosti brezplačne, ker smo pač določena sredstva dobili na razpisu Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport. Še ena stvar, ki se mi zdi tudi pomembna, častno pokroviteljstvo parada učenja je prevzela županja občine Trbovlje, gospa Jasna Gabrič, tako da smo veseli, da smo tudi v tem delu jo vključili. Informacije, tako kot ste že prej povedali, na spletnih straneh Zasavske ljudske univerze, spremljajte Facebook, tam tudi bomo objavljali, tako da lepo povabljeni. Darja, kaj bi pa vi rekli našim gledalkam in gledalcem, zakaj naj pridejo na parado učenja in na vse brezplačne prireditve? Jaz mislim, da kar pridete, kar pokorajšte se, ker mislim, da bo zelo lepo, ker vsakem, kjer ne bo prišel, mu je lahko žal, ker bo veliko novega izvedel, videl nove prijateljske stike si navezal, tako in bo vsak, ko bo učil v te parade učenja domov, bo veliko bogatejši, ne samo tisti dan, ampak več dni ga bo spremljal to pozitivna energija, ta veselje, zadovoljstvo. Pridite, ne bo vam žal. Ja, in v imenu obiskovalcev, vseh tistih, ki bodo prišli na te dogodke, bi se rad zahvalil Zasavski ljudski univerzi in vsem partnerjem, ker se trudite, ker ste pripravili ta dogodek, ker ste pripravili vse dejavnosti v sklopu vseživljenjskega učenja in tako imenovanega tedna vseživljenjskega učenja, kar ni majhen projekt. Res je, tako bom rekla, z neko tako posebno energijo širimo to dobro voljo, moč in radost učenja, tako kot je tudi slogan Andragoškega centra, tako da še enkrat velja povabilo najprej morda vsem gledalcem, da se nam priključijo 11. maja na nacionalnem odprtju, da podpremo našo nagrajenko Darjo in seveda potem 16. maja na paradi učenja. Prijetno kulinarično, kulturno razvajanje bo, če ne drugega, naj pridejo pogledati reperja Zlatkota, da vidimo, kako bo pač zapel, funšterc, bela kava, balkanske sladice, tako da jaz mislim, da je razlogov več kot dovolj. Pa tudi vsi prikazi vozil za otroke in tisto, kar se dogaja. Seveda. Tako da jaz bi se na tem mestu tudi zahvalila našim medijskim sponzorjem, se pravi vaši lokalni televiziji ETV, Radio Aktual KUM, Zasavskemu tedniku, portaloma Zasavci in Pazon, ki nam pomagajo pri naših prireditvah in pomagajo v bistvu širiti to moč in radost učenja po Zasavju. Držali bomo pesti, da bo zdržalo tudi vreme, da boste lahko v polnosti izpeljali prireditve. Obema pa se zahvaljujem za obisk v našem studiu. Polona Trebušak, Darja Smrkolj, hvala in uspešno prireditev želim. Hvala lepa. Hvala vam. Hvala pa tudi vam, drage gledalke in gledalci, za pozornost in nasvidenje.